Dobro jutro. Malo zgodno jutro je za me, ampak danes imam dober razlog. Danes mi pridejo inštalirati internet. Konc kamene dobe, začetek vesela, ko mi čakam. Zato sem postal že 2 ure prezgodnje, ampak dobro, lej. Za internet se splača. Tole pojem, pa pa pridejo. Ni uspel prvo dan internet potegnet. Problem je, ker imam malo čuden dostop do dnevne sobe, tako da smo zdaj pokrili, da se bo tukaj. Moram vam povedati, da ugotavljam, da se jaz po moje, odkar sem se odselil na svoje, mojim prijateljom pa družini malo smilam. Mislim, že od prvega dne me vsi vabijo na kosila pa na večerje. Zdaj mi recimo teta poslala SMS, da ne pridem k njej, ker je naredila omako za makarone in jo pač lahko vzamem. Kar je zelo super, hvala teta, ampak ne vas ne skrbi za me, se nam umrl od lakoti, mislim. Vse znam kuhati. Sorry. Ja, očitno so vsi poštekali mojo selitveno dieto. Hvala. No, mi smo zdaj kabel za internet potegnili. In sicer, kako sem rekel, od tele, čez, pa pazi, preparata. Zagadam. Če idemo tle noc. Ga vidiš gor? Gara, ne? Malo si ga vidi. Zdaj pride tukaj čez vrata noc. Pa smo pa vrata kar odprli. To, to. In gre tukaj dol. Pa gre pa tukaj, ne? Vidiš? In gre zadi pod elementi. Spodi. In gre čist na oko, v bistvu. Zdaj tukaj ven čez to steno. Pa kle. Ključno, ne? V bistvu moram reči, da sem kar zadovoljen, me kar rata. Sicer je ful umazanije, da se ne vidi več, ker sem pospravil. Saj večini pa. Daj še malo. Daj še malo. Tole bo bil projekt. Nikoli več, prosim. Prej gremo v službo, bom pa cajče tole posnet, evo. Moram pohvaliti tele mahovce, top so tole zrihtale. Lega! Tale tukaj je za TV. Pa bomo pa še zadnji. Hihihihi. 154 linija. Glej, pa prav novega delinca ima. Ta je pa celo lep. A vidiš, kva piše na tej majici? Ker to sem. Danes sem pobral eno žihto, opravil eno besušeno žihto, pomedil cel stanovanje, ker smo pač vrtali, pomil cel stanovanje, pomil celo kopalnico, ja, tudi WC, pa tudi umivalnik. Skuhal sem večerjo, skuhal sem kosilo za jutro za službo, pospravil sem posodo, pač zglomcal sem cel stanovanje. In zdaj ugotavljam, jaz nisem idealen mož, ki bi si ga vsaka ženska želela. Jaz sem v bistvu idealna žena, ki bi si vsak moški želel. No, recept za selitveno dieto. Danes delamo tortiline. Parmezanom. Pa sirom. To je vzdenka sira, veš. Sam. Toj.
pač čipšit, če se selaš. Sprav, prva stvar, ki naredimo, je, damo vrit vodo za tortiline. Druga stvar, omako naredimo v drugi posodi. Omako naredimo tako, da noter zlijemo najprej smetano. Jaz se rad malo pustim, zato če treba mogoče poj še kaj dodati. Pa par siričkov, visi kako imate radi. Recimo tri, bo taka kar. Lepo zadeva. Zdaj, da bo zadeva prvi, jaz priporočam, da stvar malo, da jih malo speštate. Prej se bojo stopili. Takole na koščki, lepo, počas. In to je to. Parmezan bomo pa dodali kasneje. No, in zdaj, verjetno moram povedati za vsak slučaj tisto očitno stvar, solimo vodo. Ja, sam to imam, pa kaj pol. Opa, vržemo noter. Tortilinčke. Ti se pa umir, Marjan. Ti si jaz, brato. Stari. Tako, obstaja tortilin. Ne, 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 že bodi zmar. Oj, priden, Marjan. Priden. Hvala. A ja pa ne pozabite, tortilini so podvodne živali. Oni se radi potapljajo. To ni vaše. Veko se veselijo. To je to. Joj. Uj. Tu cilček zdaj se že topi. Veku, veku, veku je kapelu. Ja, niste bili pridni. Tega vas bo na šeškat. No, to nam pa vse skupaj lepo odcedi. Koliko tega. Po omako pa zdaj počas dodamo še malo parmezana. Z malo, mislim, velik. Vse skupaj mečkem popopramo. Z mečkem, mislim, velik. Malo origana, da ima zraven. Pa še tudi potršil, sam jaz ga zdaj nimam. In to je to, evo. Omak je ready. Evo, takole. Damo malo. Tortilin. Čez pa prilijemo omakco. A ja, pa ne smijem pozabiti še malo parmezana. Zmal, mislim, velik. Pa pa to vse skupaj lepo. Na kauču hviš. Selitvena dieta.
Se vidimo.